Zagotovo se že več na J. Sej nisem. Pa le J, maco pripravlja. Pa te more le čudno biti, če se samo Ljubljana. Nimaš obenga, da bi te kuhal, da bi te prav. Če zboliš, se svabše odžvine v naše štale, za katero se Eliza skrbi. A ne misliš, da te ni treba tega? Če ne vzamem kuharco. Stare namaram, mlade nadobim. Kako nas pametno govoriš. Poglej gospoda v Javorjah. Vzel je sorodnico k sebi, pa mu streže, da je vesele. Če naj dobim sorodnico? Če jem vada, ne bo vod pa prit, koga pa tlej. Tak sem kukr tole. Zdaj pred zimo cvete. In koga bo zdga? Cvet odpada in prav nič ne bo zdga. Če jem vada, ne jo vzamem. Kdo pa govori v tmo? Ti ne poznaš mesta pa njegovih hudobnih jezikov. Ne boš 4 tedne bremen, pa si še na ulico ne boš upala. Tako te bo sram. Ježiš, kdo pa govori v men? Tamle pa rase podlesek.